Ljudje posvečamo veliko pozornosti svojemu zdravju, a za našo dobrobit je izjemnega pomena tudi zdravje rastlin. Še zlasti tistih, ki predstavljajo hrano za nas in naše domače živali. Dober pridelek lahko dajejo le zdrave rastline. Danes hrano, semena in sadike uvažamo z vsega sveta. In z njimi po svetu potujejo tudi mikroorganizmi, ki povzročajo bolezni. Zgodnje odkrivanje in hitro ocenjevanje okuženih rastlin preprečuje epidemije nevarnih bolezni in omogoča omejevanje škode. Zmanjšanje pridelka prizadene tako kmete kot trgovce. V skrajnem primeru je lahko ogrožena celo prehranska varnost ljudi. Načrtno iskanje znakov bolezni in odvzem vzorcev se izvajata pri uvozu, na poljih, v vrtnih centrih, drevesnicah in drugod. Zelo pomembno je, da znamo okužbo določiti že vzorci gomoljev, semen in sadik, še preden te pridejo na polja. Če se na posevkih in nasadih nevarna bolezen vendarle pojavi, lahko zgodnjim odkritjem in odstranitvijo okuženih rastlin škodo omejimo. Stroški preventive so tudi v kmetijstvu bistveno manjši od stroškov kurative. Nacionalni inštitut za biologijo, ki je integralni del sistema za varstvo rastlin v Sloveniji, razvija in izvaja diagnostične teste za odkrivanje povzročiteljev bolezni rastlin. Raziskovalci pri tem uporabljajo najsodobnejše analizne metode in opremo, ki v množici očem nevidnih mikroorganizmov omogočajo prepoznavanje tistih, ki so rastlinam škodljivi. Po 25 letih diagnostike rastlinskih bakterij, virusov in citoplazem lahko s ponosom povemo, da smo med vodilnimi laboratoriji na svetu. S svojimi raziskavami, razvojem in storitvami podpiramo tako podjetja kot javne službe. Opravljamo pa tudi naloge nacionalnega referenčnega laboratorija. Močno smo vpeti v slovensko in mednarodno mrežo organizacij, ki preprečujejo izbruhe bolezni rastlin. Vrhunskost nam priznava tudi Evropska unija, ki je Nacionalni inštitut za biologijo imenovala v kar dva evropska referenčna laboratorija.